doživeli na odhod Salina? Ja, sigurno ni lahko. Salin je bil z nami že zelo dolgo, z mano že prej, predno sem šel v Turčijo, z nekaterimi tudi po 3, 4, 5 let, tako da odločitev je bila iznenada, tako da nas je večinoma presenetila, ampak sigurno je Sasu eden tisti, ki si zasluži tak pristop na višji nivo, vedno delal vse maksimalno in jaz osebno in mislim, da tudi cela ekipa želi vso srečo, predvsem brez poškodb, katere so ga pač krojile njegovo zadnjo sezono, ampak kot sem rekel, on si zasluži in upam, da bo to priložnost izkoristil. Misliš, da bo za vas kaj težji? Sigurno vsak odhod taki ekipi, posebej ta iznenada, kot je bil tudi tisti od Mirze, se pozna, predvsem psihično, tudi konec koncev na rotaciji. To je pač igralec, ki je igral 20-22 minut v povprečju in sigurno se pač breme preseli na nekatera druga ramena, ampak mislim, da tako so v klubu že povedali, da ima ta ekipa alternativne zamenjave za njega, so igralci, ki lahko pokrivajo več pozicij. Mislim, da kot so rekli, glede finančne situacije bo to sigurno neko lažje klubu, ampak cilji ostajajo isti. Tudi v ABA ligi še nismo pustili pač te želje v 4. mesto kljub temu nepričakovanemu porazu, ampak kot sem rekel, nekateri igralci bojo mogli pač prevzeti eno večje breme in predvsem odgovornost. Verjamem, že teh nenadejnih odhodov ne bo več v tej sezoni? Ja, jaz upam, da bo ostala ta ekipa, bom rekel, večinoma skupaj. Zdaj pogledal v te stvari, jaz nimam, mislim, niti seznanjen s tem, koliko vem, ekipa je trenutno trenirajo vsi normalno, razen tistih poškodovanih in upam, da bomo ostali skupaj. Tudi z Omičem? Za Omičem se tehniko ne. Imaš ti kakšne ponudbe? So pogovarjene, ampak nimam niti želje, niti, bom rekel, sem se končno ustalil, začel sem malo boljše igrati, ekipa me je sprejela še bolj kot že na začetku in mislim, da lahko dam neki tej ekipi in z njo tudi, bom rekel, prvič osvojim ta želeni državni naslov, tako da mislim, da sem trenutno koncentriran predvsem na to in nimam nobene želje odhoda. Ja, v Dižonu še kaj. Ja, to je res. Zdaj vas čaka tekma. Ja, tekma nažalost nima, bom rekel, rezultatskega pomena, nobenega tekmovalnega naboja, ampak je tekma, ki se mora odigrati. Najbolj pomembno je, da se nihče ne poškoduje. Kot ste videli, nas je 8 oziroma 9 na treningu, tako da sigurno situacija ni prijetna, ampak v nedeljo je tista bolj pomembna tekma proti Budućnosti. Glede Dižona pa, kaj vsi veste, napadalna ekipa, bom rekel, z dost napadalnega talenta, ampak v obrambi, bom rekel, dost slaba, tako da pač mi moramo izkoriščati predvsem naše prednosti pod košem, kjer sta tako Alen kot tudi Vasilje, kot Halil, če bo igral prav tako štirke, močnejše od njihovih in pač tisto njihovo dupliranje na low postu bi pač mi šuterji od zunaj mogli, bom rekel, boljše kaznovati kot v Dižonu, kjer pač nismo bili neki strelsko razpoloženi in upam, da bo ta zmaga ostala doma in da se poslovimo tega tekmovanja zmaga. Hvala.